manj kot 6 točke razlike sedaj med Slovenijo in Japonsko, to da razlika med Satom in Laniškom je bila minimalna, sedaj pa Kamil Stok, tudi Kamil Stok, daleč, dobro. Veter se je popravil, zato se je črta pomaknila precej navzdol, tako da mejka bo treba tukaj še počakati. Skok je bil odličen, 133 metrov, ocene verjamem, da bodo tudi bleščeče, skočil je v Telemark Stok, doskočil pred zeleno črto, toda ocene bodo nad tistim povprečjem, ki velja za črto 18 točk. Ampak poglej, kje je bila črta, tako da jaz mislim, da tukaj bomo videli, ali je res računalnik pravilno, pravočasno razumel razmere v zraku in pravilno postavil črto. Ne? Na, drugi so, so ja, za nami. Na drugem mestu so, je pa Stok pridobil, seveda japonsko reprezentanco je potrebno.